Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice. Danes sem odšel na ulice našega mesta, ki so vedno bolj polne. Saj veste, napovedan je konec epidemije, življenje se počasi vrača, ampak seveda v skladu z določili, ki še vedno veljajo. No, danes je tematika, naša Slovenija je še po eni stvari unikatna, namreč vsi polnoletni državljani in državljanke, tudi upokojenci, bomo dobili bone, turistične bone v vrednosti 200 evrov za rešitev domačega turizma, pa me zanima, kaj o tem menijo Mariborčanke in Mariborčani tu v enem lokalu, vidim tu spredaj sedita dva gospoda, pa bom kar pristopil z mikrofonom, ki ga seveda imam na dolgi palici, kot zapovedujejo. Dober dan, reporter Milan, lahko malo zmotim. Kam z dodo palico, ti? No, moram med, da. Pa kaj moraš med, tak nič ni. Na dodi palce, glih lahko drek. Daljše je štil, večje možnosti okužbe. Pa dalje segne. Ja, to ti ne bi vedel, kam segne dolgi štil. Čo, jaz se z malim glih tak nalažem, veš? Dobro, hvala za informacijo, samo to ni tema. Ja, če pa s totim štilom hojiš, vse ni druge. Pač ne gre drugače, no, ampak sprašujem za ta turistični bon, ki ga bomo dobili vsak polnoletni državljan in državljanka za 200 evrov za porabi doma. Ja, samo eno besedo, samo za to. Lepo. Res lepo. Slovenci ne poznamo lepot naše države in... Čas je, da to spoznamo. Mislim, jaz poznam, drugi ne, ampak res lepo. Ti poznaš? Jaz poznam, ja. Za razliko od tebe, ko 36 let že v Sukošan hojiš, Hrvat. Ti pa kaj? Med tem, ko si ti v Sukošanu sedel, pa se nalival skup staro s tutim črnim vinom iz tetrapaka, da se ti je še stara po 30 letih zaluštala, pazi jo v sedmih dneh trikrat rukno, kar je... Malo zaskrbljajoče, bi jaz rekel. Pol sta se vrnila, zabuhla od preomenjenega vina, pa popikana od komarov, pa od tudi hlivno, ko sta mislila, da so jadranski, pa so v bistvu tajski. Sn jaz stal na vhodu v Logarsko dolino, pa se 20 minut jokal, ker je tak lepo. Ob tem, da ne omenjam, da sem po petih dnevih bil novi človek. Telesno in mentalno, jaz sem ja do vranskega, imel sonetni venec napisan. Samo sem ga pol pozabil. Ja, lepo. Joža, ti si budala, veš. Ti si budala taka, da me sram. 200 evrov boš dobo, pa ga mogo januara, februara porabiti. Kaj ne viš, da to na vuk? Kaj se ti pričakuješ, da imaš neopreno šel dol v Porto Roš, da mi jajce napiha? Ču januarja, če ni dospa, da vin zna v prekmerju biti izredno lepo. Plačam. Dobro, hvala lepa, da nas neš ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.